Sem Milan Podgornik, doma iz Trnovega, nekdanji krojač, kasneje modelar. Star sem 66 let. Moja vizija je, da bi to, kar sem stvaril, z nekom, z žensko delil. Ko me vprašajo, kakšno žensko si v življenju želim, ne pomislim ne na biondostu, ne na črnu, ne na 40 ali pa 60 let, pomislim, da je srčna in pridna. Želim si ljubezni, spoštovanja, ker tudi ljubezen malo mine, ma spoštovanje pa ostane. Drage dame, pišite mi in da skupaj odkrijemo novo ljubezen. Živeli! Dekleta, prijavite se in osvojite njegovo srce.